za današnjim taborom stopamo v praznovanje 60 let delovanja nogometnega kluba Pušča. Prepoznali smo priložnost, da na nek način v ta zgodovinski trenutek skočimo z najmlajšimi, tudi zaradi tega, ker so še počitnice, smo v času počitnic. Kot sami vidite, udeležba je zelo visoka. To, kar nas izjemno razveseljuje, da je pač pri tej naši ideji pristal tudi Marinko Šarkezi, ki je na nek način legenda romskega nogometa. Saj je edini Rom danes na svetu, ki je igral v Ligi šampionov. In v bistvu velika čast vsem skupaj nam je, da v bistvu Marinko v bistvu vodi danes današnji tabor. V mesecu septembra bomo imeli osrednjo prireditev v sklopu 60. obletnice in takrat se bo celodnevno dogajanje v bistvu zaključilo tudi z nogometno akademijo, ki jo bo spet vodil Marinko Šarkezi kot najboljši romski nogometaš tukaj v naši okolici.